Cenjene gledalke, cenjeni gledalci, lep pozdrav. Ponovno smo nazaj skupaj sliko v Rušah, kjer bomo spremljali drugi polčas 21. kroga Štajerske nogometne lige med ekipo iz Ruš in ekipo iz Limbuša. V prvem polčasu sta se ekipi razšli brez zadetkov z rezultatom 0-0. Čeprav smo bili priča številnim priložnostim tako na eni kot na drugi strani. Nogometaši Pohorja so poskušali z dobro organiziranimi napadi ter večkrat streljali v okvir vrat, medtem na drugi strani nogometaši ekipe Marles Hiše poskušajo s predložki, kot da ga vidite tudi v tem primeru, ko je bila podaja namenjena Nedi Žalcu, vendar sta ga odlično pokrila oba osrednja branilca nogometnega kluba Pohorje. Torej, zanimivo srečanje, številnimi priložnostmi in napakami, kar pa je posledica razmočene površine in vremena, ki obdaja ta nogometni dvoboj. Danes potekajo tudi nogometni obračuni ostalih ekip, in sicer Koroška Dravograd igra v Pesnici, Zreče gosti Šoštanj in pa Radlje igra proti Lenartu. Tudi tista tekma je lahko izjemno zanimiva, kajti Radlje in Lenart sta ekipi, ki se dotikata vrha lestvice. Na samem vrhu je NK Fužinar, ki ima 47 točk, vendar njihova prednost ni več tako zelo zanesljiva, kot je bila v jesenskem delu tekmovanja, ko so vodili tudi za več kot 11 točk pred drugovrščenimi ekipami. Zdaj je njihova prednost pred Dravogradom zelo majhna. Imajo namreč le 5 točk prednosti pred drugovrščenimi. Radlje je na tretjem mestu z 38 točkami. Po tem srečanju, ko igrajo proti Lenartu, ki je na četrtem mestu in jim torej diha za ovratnik, pa bo tudi bolj jasno, katera ekipa je boljša in katera si zasluži vrha. 5 nogometnih ekip je tistih, ki se bo uvrstilo v tretjo slovensko nogometno ligo, mogoče morda tudi 6. Tega se tako ena kot druga ekipa današnjega dvoboja, ki ga spremljamo, tudi zavedata. Rušani imajo zelo majhne možnosti, medtem njihovi nasprotniki iz Limbuša še upajo na morebitno napredovanje in jim zaenkrat gre tudi zelo dobro. Potem, ko jesenski del ni bil obetaven, so v spomladanskem delu tekmovanja zares prikazali dobro igro in zbudili veliko pozornosti po Dravski dolini. Zdaj tudi grob prekršek. Ja, tudi to se je dogajalo v prvem polčasu. Ekipi igrata izjemno grobo. Videli ste nov prekršek nad Rihtaričem. Žoga pripada Pohorju. Pa Ribič podaja. Na pravem mestu Jerenko. Jerenko proti Jugu. Jug obrača smer in to bo nova priložnost za NK Pohorje. Tam je za trenutek spodrsnilo nogometašu ruškega Pohorja. Hutinski zdaj drvi v nov protinapad za Pohorje. To tista priložnost, ki jo išče domača publika. Javornik tam na strani uspešno se gradi. Javornik, ampak seveda ni šlo potem, ko sta ga napadla dva obrambna igralca limbuških Marles Hiš. Pajančič. V drugi polčas sta obe ekipi krenili z nespremenjeno enajsterico, ampak temu kasneje. Zdaj je bila to nova priložnost za Marles Hiše, ampak uspešno postavljena ruška obramba jim je onemogočila kakršnekoli upe za prvi zadetek na današnjem srečanju. Potrebno je oznaniti, da sta obe ekipi pristopili napadalno v ta drugi polčas. In če bo tako dalje, ne bi bil zadetek nikakršno presenečenje. Popovič se tam bori, še vedno Luka Popovič, obrnil je smer oziroma podal proti Ozimu. Ozim je izgubil žogo, pa ponovno v sredini izgubljena žoga.
ki je pristala v stranskem avtu za nogometni klub Limbuš-Pekre oziroma z imenovanim imenom v štajerski nogometni ligi Marles Hiše. Teče 50. minuta srečanja, žoga, tam, pogledajte kakšno požrtvovalno metanje pod noge, izvedeno strani Aljaža Juga, sodnik ni dosodil ničesar, kajti Jug je šel na žogo in s tem ni naredil prepovedanega dejanja, žoga pripada Pohorju. Tam zdaj požrtvovalno tudi njihovi nasprotniki, ki danes igrajo kot gostje v Rušah. Rodi bo izvajal ta stranski avt, Bojan Rodi, kapetan Limbuške enajsterice. Ja, da se vrnem k temu, pri čemer sem prej le začel. Torej, obe ekipi sta v drugi polčas pristopili brez spremembe in spremljamo zasedbo nogometašev, kot smo jo spremljali že v prvem polčasu. Med tem tudi rahla poškodba, tukaj jo je skupil nekdo izmed nogometašev Limbuša, upajmo, da ni nič hujšega. No, enajsterici, ki sem ju prejle omenjal, pa sta pri NK Pohorju David Rihtarič, Nino Đurić, Aljaš Jerenko, Aljaš Juk, Luka Popovič, Matej Uzim, Vito Pajančič, Alen Hutinski, Niko Pajančič, Timotej Javornik in Žiga Čavnik. Medtem pri Marles Hišah, torej limbuški ekipu, igrajo Uroš Poljanec v vratih, ki je danes kar nekajkrat odlično posredoval ter onemogočil zadetek NK Pohorju. Pa že zapušča igrišče številka 9 pri Marles Hišah in sicer Daniel Glamočič. Zdaj igrajo Marles Hiše z enim igralcem manj, samo z 10. Glamočič je odšel z igrišča. Njegovi soigralci na igrišču pa so še Uroš Poljanec, Gregor Rulz, Tinej Babšek, Bojan Rodi, Gašper Pavlič, Aleš Robnik, Marko Petek, Vanja Ribič, Aleksander Nedižavec in Nec Štajner. Ja, zdaj igrajo gostje brez enega igralca, da vidimo, če bodo nogometaši Pohorja znali to izkoristiti. Bo pa to nov rumeni karton, kajti bil je storjen prekršek nad Ozimom. Rumeni karton pa je prejel številka 5 pri gostih, to je Tinej Babšek, ki je prejel rumeni karton. Rumeni karton pri gostih, igrali številko 5. Rihtarič pa bo poslal žogo v kazenski prostor. Rihtarič podaja v kazenski prostor priložnost, vendar brez večje nevarnosti za gostujočega branilca mreže. Priložnost zdaj za Pohorje, vendar nespreten zaključek, ostaja pri zidu nič proti nič. Jerenko se bori v nov proti napad, dervijo gostje. Poglejte tam, kot strela po boku je bil izveden proti napad ekipe iz Limbuša, vendar kaj hitro so vse skupaj končali oziroma prekinili akcijo nogometaši Pohorja. V igro pa se je vrnil tudi Daniel Glamočič, ki bo, kot kaže, lahko srečanje nadaljeval brez poškodb oziroma bo lahko vsaj zaenkrat še igral, dokler so še mišice vroče in aktivne. Prekršek v napadu tokrat. Tam se sicer razburja Luka Popovič. Tudi tokrat bomo nadaljevali brez poškodb. Sodnik je dal zgolj opozorilo tako enim kot drugim nogometašem, da naj se izogibajo kakršnemkoli ugovarjanju in vroči krvi. No, pa pred nami tudi prva zamenjava na današnjem srečanju in sicer iz igre odhaja Dejan Mlaker v igro pa, oziroma ne, Dejan Mlaker je tisti, ki prihaja v igro, iz igre odhaja Gašper Pavlič. Prišli smo do prve zamenjave, 55. minuti srečanja, medtem se
strateg Pohorja še ni odločil za kakšnega novega svežega igralca in vztraja pri začetni enajsterici. Uspešno posredovanje Luke Popoviča, pa Rihtarič, pa na sredini igrišča dvoboj med Kutinskim in Rodijem. Žoga je pripadala Pohorju. Strelo daleč, mimo gola. Tokrat je poskusil Hutinski, vendar ni dobro meril oziroma je žoga šla prek vrat, tako da zdaj pripada ekipi Marles Hiše. Smo pa v 56. minuti srečanja. Zanimiv obračun, tudi prvi strel v tem drugem polčasu Pohorja mimo vrat. Žoga zdaj na sredini igrišča. A dobro je tukaj prišel do žoge, sicer nogometaš Limbuša, vendar sodnik je dosodil prekršek. Prav Mlaker, ki je vstopil v igro, je imel zdaj izvrstno priložnost za protinapad. Nepravilno so ga zaustavili Rušani, zato bomo spremljali novo podajo v kazenski prostor oziroma more biti tudi strel. Spomnimo se prvega polčasa, ko je Nedi Žavec poskušal z neposrednim strelom proti vratom, tako je poskusil tudi zdaj, vendar je bil na pravem mestu Žiga Čavnik, ki mu je onemogočil to presenečenje oziroma more biten zadetek, ki bi prinesel veselje v gostujoči tabor. Pri žogi pa Javornik, razrečena je zdaj obramba Limbuške vrste, priložno streli mimo gola oziroma odlično posredovanje domačega oziroma gostujočega branilca mreže. Poglejmo še enkrat, dober sprejem žoge, strel in Matej Ozim je z dobro reakcijo in strelom proti vratom prišel do prve resne in obetajoče priložnosti. Škoda za domače gledalce, da tokrat niso videli zadetka pri zares izvrstni priložnosti za NK Pohorje, ki je pokazalo, da se lahko kosa z limbuško ekipo. Prvi strel v okvir vrat v tem polčasu. Medtem gostje še niso pokazali resnejših nevarnosti proti vratom Žige Čavnika. Če izzamemo tisti strel Aleksandra Nedižavca, ko je z kakšnih 40 metrov poskušal z neposrednim strelom proti ruškim vratom. Rezultat ostaja nič proti nič, kljub velikim priložnostim, tako na eni kot na drugi strani. Nogometaši kažejo potencial in kažejo, da je lahko nadaljevanje tega srečanja zares zanimivo in da lahko požene kri v žilah tako pri domačih navijačih, kot tudi pri gostujočih, ki so prišli iz Limbuša. Pravzaprav niso imeli daleč, kajti Ruše in Limbuš sta geografsko kraja, ki sta izjemno blizu skupaj. To je stranski avt za Limbuš, vrnil se je Nedi Žavec, ki je zdaj z glavo poskušal navezati žogo na pad. Stranski sodnik je dvignil zastavico, žoga pripada Pohorju. 59. minuta srečanja teče, kmalu bo za nami torej čas dve tretjini celotne tekme, zaenkrat pa navkljub vsem priložnostim še nismo zabeležili nobenega zadetka. Dolga podaja, ali ga lahko zabeležimo zdaj? Ne, ničesar ne bo iz tega. Akcija je razveljavljena, kajti šlo je za prepovedani položaj. Žoga bo pripadala NK Pohorju, Jerenko pa bo tisti, ki bo poslal boj svoje soigralce. Odločil se je za spremembo strani. Na prvo so igrali Rušani. Danes spremljamo kar nekaj takšnih žog na prvi dotik, kajdi površina je razmočena in kakršnokoli preigravanje je nesmiselno. Odlično zdaj odzema žogo Štajner, ki drvi v nov protinapad za Marles Hiše. Štajner je podal žogo proti Nedi Zavcu, priložnost zdaj za Limbuš in gol. Marles Hiše vodijo z rezultatom 1-0. Strelec pa nekdanji nogometaš NK Pohorja Aleksander Nedi Žavec, ki je v 60. minuti pospravil žogo v okvir vrat ter poskrbel, da se je mreža Žige Čavnika
prvič zatresla na našem srečanju. Asistent Nate Steiner, strelec pa Aleksander Nedižavec. Oba nogometaša sta nekdanja igralca NK Pohorja in zdaj sta poskrbela, da njun bivši klub izgublja z rezultatom 0-1. 60. minuta, gostje so povedli. Prvi strel v okvir vrat v drugem polčasu in prvi zadetek za Marles Hiše. Da vidimo, kako bodo Rošani odgovorili na to neprijetno potezo oziroma pravzaprav vsak strel v okvir vrat in vsak zadetek velja za neprijetnost v ruškem taboru. Zdaj bodo Rošani seveda težili k temu, da napadajo in da iz tega srečanja potegnejo najboljše, čeprav se drugi polčas ni začel dobro. Izbijanje na prvo, zdaj bodo imeli Rošani probleme seveda tudi s tem. Ekipa Marles Hiše ima rezultat v svojih rokah in dokler bo tako, ne bodo potrebovali pretirano ofenzivne igre, ter bodo lahko nadaljevali z branjenjem in izbijanjem žoge na prvi dotik. Odlično se je zdaj tudi tam znašel glavni delilec pravice Denis Halilović, ki se je reakcijsko odmaknil žogi ter tako ni vplival na igro. Tudi sodniki morajo imeti takšne neke vrste razvite reakcije poleg znanja nogometa in kazanja avtoritete. Priložnost zdaj za Pohorja, odlično preigravanja Pajančiča in strel prek vrat. Tokrat se je odlično znašel Niko Pajančič, številka 10 pri NK Pohorju, ki je preigral nasprotnike, streljal, žoga pa na žalost domačih ni pristala v mreži. Rošani so znova resneje ogrozili vrata Marles Hiš iz Limbuša. Tekma bo zanimiva, tekma še ni končana do konca, namreč še cela tretjina celotnega časa, kot sem že povedal, smo v 63. minuti, do konca še kakšnih slabih 28 minut in sodnikov dodatek, je pa to prvi kot na drugem polčasu za NK Pohorje. Podaja! Kakšna obramba zdaj Uroša Poljanca, ki se je še enkrat več zelo dobro izkazal. Poglejmo, Javornik je podal kazenski prostor, žoga se odbila do Poljanca, na to pa je dobro izbijal tudi obrambni igralec Limbuša in rezultat ostaja pri 0-1. Pohorje je takoj odgovorilo z dvema resnima priložnostima, vendar tako ena kot druga priložnost ni veljala za priložnost, ki bi izterjala nov zadetek. Pa podajo kazenski prostor, ponovno na pravem mestu Limbušani, pa Popovič preskuša. Zopet je pravilna postavitev nogometašev iz Limbuša onemogočila zadetek Rošanov. Aljaž Jerenko se vrača nazaj na svojo pozicijo, prav tako vsi njegovi soigralci, kajti žoga bo pripadala ekipi iz Limbuša, Steiner pa bo izvajal to prekinitev. 64. minuta, torej rezultat 0-1 za Marles Hiše, ki v spomladanskem delu sezone naravnost blestijo. Če samo pogledamo nekaj srečanj nazaj, kot sem danes že nekajkrat omenil, so izgubili samo enkrat v spomladanskem delu sezone. Samo enkrat niso odnesli točke. No, prišlo je do druge zamenjave na današnjem srečanju, med tem Babšek Tinej, številka 5, je odšel iz igre, v igro pa številka 7, Jure Pisanec. To bo nova priložnost za strel proti vratom ali pa podajo. Mislim, da bo šlo kar za podajo, glede na to, da je pri žogi Nate Steiner. Steiner že podajal kazenski prostor, tokrat to ta žoga ni bila najboljša za napadalce, čeprav je Steiner v prvem polčasu pokazal, da zna ogroziti vrata Žige Čavnika, potem ko je z ostrimi predložki dobro zaposleval svoje nogometaše v napadu.
medtem dobro posredovanje oziroma agresiven pristop ruške obrambe. To bo zopet nova izvrstna priložnost za Marles hiše, ki lahko zvišajo izid na 2-0. Da vidimo, če bo sedaj Steiner tako kot zna zadev nogometaše v napadu. Steiner je tokrat prepustil žogo svojemu soigralcu. 66. minuta. Čavnik je postavil živi zid. Priložnost, šlo je za neposreden strel proti vratom, ki je šel mimo živega zidu, vendar ni pa prečkal golove črte Žige Čavnika, ki je zaenkrat bila prečkana le enkrat, tako da skladno s tem tudi rezultat 0-1. No, da se vrnem k temu, pri čemer sem prejle končal. Marles hiše, ekipa iz Limbuša, ki danes igra kot gost na današnjem srečanju oziroma gostujoča ekipa, je v 14. krogu, prvem krogu spomladanskega dela, izgubila proti koroški Dravograd. To pa je bil tudi edini poraz v tem spomladanskem delu. Izgubila je z rezultatom 2-0. Na to je premagala Šoštanj z 2-1, potem premagala tudi Peco z 2-0, remizirala proti vodilnemu Fužinarju z 0-0 in na to v 18. krogu remizirala tudi z Lenartom, ki se prav tako stika vrha lestvice. Igrali so 1-1, potem je pokazala, da je boljši nasprotnik tudi Kovinarja. Premagala je Kovinar z rezultatom 1-0. In pa potem v 19. krogu oziroma 20. krogu Štajerske nogometne lige prav tako priložnost, daj za Pohorje, tam vroče, Hutinski je poizkušal, še vedno je vroče strel in kakšna obramba ponovno Uroša Poljanca, pa saj to je neverjetno. Ta vratarna ravnost blesti v vratih, moral sem končati prejšnjo govorjenje v statistiki, pa Čavnik in kakšen oster štart sedaj Žige Čavnika. Poglejmo si vse skupaj še enkrat prejšnjo akcijo. Tam je imel izjemno priložnost Hutinski, ki je uspel zadržati žogo v svojih nogah, z izjemno povratno podajo zaposlil Pajančiča, Pajančič je streljal in še enkrat se je zelo dobro izkazal Uroš Poljanec, ki ni odklenil svojih vrat. Poglejmo pa si tale štart Čavnika. Tudi Jerenko je prišel do nogometaša in seveda si sedaj Rušani želijo, da bi se srečanje čim prej nadaljevalo. Čas zdaj ni njihov zaveznik. Medtem ravno nasprotno velja na drugi strani. No, da še povem tisti zadnji statistični podatek, pri katerem sem se prejle zaustavil zaradi akcije, ki je vznemirila oziroma vzbudila veliko pozornosti. V 20. krogu, to je prejšnji krog, ki se je prav tako izvedel ta teden, je ekipa iz Limbuša remizirala z Mons Claudiusom. Brez prekrška po mnenju sodnika. No, pa da se še dotaknemo dogajanje pri pohorski zasedbi. NK Pohorje je v prvem delu spomladanskega oziroma v prvem krogu spomladanskega dela premagalo Zreče. Začelo je zelo dobro, za razliko od njihovih nasprotnikov iz Marles hiš so Pohorci v prvem krogu spomladanskega dela premagali Zreče z rezultatom 1-0. Na to pa so sledili slabši rezultati. Izgubili so proti Pesnici s 3-1, izgubili proti Radljam s 5-1. Na to sicer premagali koroško Dravograd z 1-0, ampak potem zopet izgubili proti Šoštanju z 1-0 in proti Peci s 5-0. Proti Fužinarju pa pravzaprav domači na današnjem srečanju, sicer NK Pohorje ni pričakovalo zmage in je prav tako izgubilo z 2-0. Danes pa se merijo z limbuško ekipo, ki je zares v naletu in, kot sem danes že nekajkrat omenil, blesti, pa se sedaj prepustimo nogometnim užitkom in spremljajmo nadaljevanje tega drugega polčasa med NK Pohorjem in limbuško ekipo, ki se imenuje
v tej štajerski nogometni ligi Marles Hiše. Hutinski pri žogi. Rezultat torej 1-0 po tisti izvrstni akciji, ko je Nate Steiner zaposlil Aleksandra Nedižavca. Nedižavec pa je pokazal, da takšne priložnosti ne bo izpustil in dal 7. zadetek v sezoni 2013-2014. Bliža se torej tudi vrhu lestvice strelcev in če bo tako nadaljeval, mu tudi ta uspeh ne uide. 71. minuta, nova priložnost za Pohorje. Ja, to je dolga žoga proti Jerenku, Jerenku in kakšno posredovanje Poljanca. Še vedno je pri žogi NK Pohorje. Proti napad, zdaj za Marles Hiše na pravem mestu. Ruška obramba pri žogi Đurić. Kakšno posredovanje zdaj. Jerenko je poskusil z glavo zadeti. Poglejmo še enkrat. Žoga je sprva šla zelo visoko. Pravzaprav nisem pričakoval, da bo Jerenko prišel sploh do strela. Poglejmo, kakšno posredovanje na to Uroša Poljanca. Pa saj to je neverjetno, kako je ta fant zaklenil svoja vrata in onemogočil Pohorju, da bi prišlo do izenačujočega zadetka. Žoga za Pohorje. Pohorci bodo poskušali še več. Morali pa bodo paziti tudi na morebitne protinapade Marles Hiškajti. Ravno to je bil primer oziroma ta situacija protinapada je bila tista, ki jih je stala zadetka v njihovi mreži. Jerenko, tam so ga ostro so ga napadli nogometaši. Marles Hiš in sicer v dvoboj je šel Dejan Mlakar, ki je prejle stopil v igro. Naredil prekršek nad Aljažem Jerenkom in Jerenko že ima novo priložnost, da ogrozi vrata Poljanca. Odlično je tam šel sicer v skok številka 7 Matej Uzim, ki pa ni prišel do zadetka. Nova priložnost daj za Marles Hiše. Kako bo odreagiral Žiga Čavnik in odlično vračanje obrambnih igralcev iz Ruš. Kakšna izvrstna priložnost, ki se je ponudila ekipi iz Limbuša. Poglejte, sam vratar se je vpisal asistenco tokrat, zaposlil številko 18, to je Mlakar Dejan, ki bi lahko premagal Čavnika, če mu to ne bi onemogočil Đurić, ki se je požrtvovalno vrnil in vse zasluge gredo njemu, da je rezultat z minimalno razliko na strani limbuškega moštva. Teče že 73. minuta, časa je vse manj, je pa ta drugi polčas veliko bolj razburljiv, kot je bil tisti prvi, ko nismo zabeležili niti enega zadetka. Bilo je sicer nekaj priložnosti, drugi polčas pa ravno nasprotje. Marles Hiše so iz protinapada prišli do prvega zadetka, Pohorci pa s 90% priložnostmi streljali proti vratom, ampak Uroš Poljanec ima danes svoj dan. Očitno ga niti dež ne more spraviti s tira, kajti v svojih vratih deluje naravnost izvrstno in če gredo zasluge komu za to, da je mreža limbuških Marles Hiš nedotaknjena, gredo zagotovo omenjenemu vratarju. Podaja v kazenski prostor na pravem mestu, oziroma ne, to je še prej je bil prepovedani položaj, tako da se Rušani vračajo na svoje mesto. Žoga bo pripadala Limbušu. Dež v Rušah ne poneha. Čas pa je zaenkrat zaveznik limbuških Marles Hiš. Na pravem mestu in pravočasno je odreagiral Juk Aljaž, poslal žogo na drugo polovico igrišča. Popovič podaja proti Javorniku. Ja, dobro so zdaj odigrali Limbušani. Ostro pa je šel Aljaž Jerenko in tudi primerno odzel žogo nasprotniku, vendar akcija se sedaj tudi nadaljuje. Jerenko ni bil kaznovan, niti ni sodnik pokazal na prekršek. Priložno strel mimo gola. Mimo gola tokrat Uroš Poljanec ni
rabijo odreagirati, kajti žoga je šla kakšna 2 metra prek vrat, tako da sedaj pripada Marles hišam. Težko delo zdaj za Pohorce, ki morajo prebiti mrežo tega vratarja, ki je zelo izjemno v vrhunski formi. Stranski avt za Marles hiše, izvajal ga bo Bojan Rodi, pa Nedi Žavec proti vezni vrsti. Dolga podaja v kazenski prostor, spet je vroče, Žiga Čavnik ni reagiral, kajti žoga je šla prek vrat. 76. minuta teče časa, ni več veliko in Pohorci bodo morali čim prej zadeti. Težko delo jih čaka, zares. Ob tako razmočenem terenu je pač potrebno dajati predložke in upati na morebiten spodrsljaj nasprotujoče ekipe. Đurić ima sedaj priložnost oziroma podal je, z dolgo podajo je zaposlil Ozima, Ozim, odlično Ozim, brez prekrška, strel in mimo gola. Kakšna nova imenitna priložnost za NK Pohorje, ki ni izterjala zadetka. Poglejmo še enkrat, številka 13. To je Franci Kolarič, ki je prejle prišel v igro, je streljal, vendar žoga ni šla v vrata, pač pa mimo gola. Kakšna škoda sedaj za domače gledalce, ki so jih nogometaši zopet pustili na cedilu. Ampak gledalci še ostrajajo, tudi nogometaši kot kaže. Poglejmo si tole akcijo. Nov napad pa Jančić, ali je to 11 metrov, a ne. Sodnik se ni odločil, da bi pokazal na belo točko, kajti tudi z te strani se je sicer videlo, da so obrambni igralci odzeli žogo na pravilen način. Čeprav je zaradi razmočene površine tam nekdo padel, ponovno, brez prekrška, sodnik kaže, da naj se napadalec Pohorja ostane, žoga pa pripada nogometašem Limbuša, Nate Steiner jo bo poslal v nov boj. Poglejmo si še enkrat, a Steiner tukaj sicer ni naredil prekrška, čeprav so se nogometaši Pohorja zelo razburjali. Nate Steiner pa je že šel naprej na polno motiviran, kajti zaveda se, da je prav on tisti, ki je prevzel odgovornost v svoje noge, zaposlil Aleksandra Nedižavca. Nedižavec pa je mojstrsko in zanesljivo opravil svoje delo ter poskrbel za to, da se je mreža na današnjem srečanju prvi zatresla. Zanimivo pa bo videti, kako se bo vse skupaj nadaljevalo. Kajti Pohorci niso prenehali poizkušati, temveč v drugem polčasu po tistem drugem oziroma prvem zadetku še naprej poizkušajo ter želijo prebiti obrambno vrsto Limbuša. Da vidimo, če jim bo to uspelo. Ostanite z nami še nadaljnjih 12 minut in videli bomo, kako se bo vse skupaj končalo, specijalna priložnost, pa saj to je neverjetno, v kakšni vrhunski formi je Uroš Poljanec, ki je zopet onemogočil zadetek. Poglejmo si vse skupaj še enkrat, Rihtarič je podal na rob kazenskega prostora, tokrat izvrstna akcija Pohorja, čez vratarja je želel dvigniti napadalec Pohorja, vendar žoga se po zaslugah Uroša Poljanca ni odkotalila v mrežo. Pri žogi pa sedaj Nedi Žavec, strelec današnjega zadetka in strelec 7 zadetkov v Štajerski nogometni ligi, ki je sedaj zaposlil številko 18 Mlakera. Mlaker je tam padel, brez prekrška po mnenju sodnika. Jerenko je vzel žogo, Jerenko se razburja. Sodnik ga je zgolj opozoril. Ne, to bo rumeni karton za Aljaža Jerenka. Zaradi neprimerne agresivne reakcije si je Aljaž Jerenko prislužil rumeni karton. To pa je tudi tretji rumeni karton za NK Pohorje in 6. karton nasploh na srečanju. 80. minuti ga je dobil Aljaž Jerenko za neprimerno dejanje.
Pri domačih so ga dobili v 44. minuti David Rihtarič in Nino Đurić v 69. Medtem na drugi strani pri limbuški ekipi Marko Petek, Vanja Ribič in Tinej Babšek. Spet agresiven pristop. Na drugi strani Bojan Rodi je tukaj zrušil oziroma ugležen zadev Mateja Ozima, ki je padel in sedaj nekoliko šepa ter želi razložiti sodniku, da bi si morda tudi na drugi strani kmalu prislužili kakšen karton rumene barve. Stopamo in 81. minuto in hkrati zadnjih 10 minut polčasa, drugega polčasa, skladno s tem tudi zadnjih 10 minut celotnega srečanja nas čaka. Zaenkrat pa vse kaže, da si bodo Limbušani priigrali nove 3 točke. Počakajmo pa do konca, kar ti potencial kažejo tudi nogometaši Pohorja, ki so danes že kar mali milijonkrat ogrozili nasprotujoča vrata. Ozim. Brez prekrška. Tudi Ozim je padel. Razburjajo se sedaj tudi na domači klopi in ogovarjajo sodniškim odločitvam, vendar srečanje se nadaljuje. To je stranski avt za Pohorje. Tokrat bi to moral biti prekršek. Na tleh je številka 2 Rihtarič. Z agresivno igro odgovarjajo tudi nogometaši Limbuša. Rihtarič je padel, se že pobira. Je pa to nova imenitna priložnost za izenačenje Limbuške oziroma Pohorcev v Limbuška vrata. Popovič se pripravlja za izvršbo tega prostega strela. Zdaj je vse več nogometašev v kazenskem prostoru. Popovič podaja. Priložnost še vedno in ne. Stranski sodnik je dvignil zastavico. Prepovedanem položaju je bil Juh, ki je na to poizkušal. Škarjicami žoga pa ni končala v mreži. Poglejmo še enkrat. Popovič odlična podaja v kazenski prostor. Tam je Ozim poizkušal strelom. Na to je leta žoga zadela Juga, ki je sicer atraktivno poskušal, vendar tudi če ta akcija ne bi bila razveljavljena, žoga ne bi končala v mreži. Nova priložnost za strelca današnjega edinega zadetka, to je Aleksander Nedižavec, ki podaja v kazenski prostor brez zadetka. Sodnik igre ni prekinil, pač pa se srečanje nadaljuje, Žiga Čavnik pa že pošilja žogo na sredino igrišča, skače Javornik. Pa zdaj tudi prekršek. Nov rumeni karton za NK Pohorje. Nov rumeni karton, ki ga je prejel Aljaš Juk v 84. minuti. To je že četrti rumeni karton za NK Pohorje in sedmi rumeni karton na današnjem srečanju. Gostje so te trenutke izkoristili tudi za malce zavlačevanja. Ja, Nate Steiner se je sedaj vendarle tam šel po žogo in s tem izrazil, da vendarle čuti spoštovanje do svojega nekdanjega kluba. Steiner se bo odločil za podajo kazenski prostor. Presenetil je sedaj vse skupaj s to hitro podajo. Danes se je že enkrat, kot sem že omenil, pisal med strelce, oziroma ne, med asistente, ko je podal Nedi Žavcu. Žoga pripada Pohorju. Odkaže bo to vendarle kot. Ugovarjanje strani pohorske vrste se ni obrestovalo. Je pa to nova zamenjava za limbuško ekipo Marles Hiše. Tukaj se pripravlja številka 19, to je Aleš Mlakar. Še prej pa bomo, kot kaže, očitno spremljali to podajo Skota, ki jo bo izvršil Nate Steiner.
Steiner podaja v kazetski prostor. Priložnost na pravem mestu jug. Žoga ponovno pri Steinerju, ki jo je prepustil stranski out. Žoga bo pripadala gostom, še prej pa zamenjava. In sicer iz igre odhaja številka 16 Vanja Ribič. V igro pa številka 19 Aleš Mlakar. 85 minuti so gostje izvedli še četrto zamenjavo, medtem pri Pohorcih zgolj zamenjana Žan Čuče in Vito Pajančič. Nova priložnost za Marles Hiše, tam se gradi Aljaš Jug. Prekršek v napadu, Juga je hitro izvedel, podal žogo na bok. Steiner pritiska na obrambno vrsto. Naredil je prekršek v napadu, tako da žoga pripada Pohorcem. Diagonala zdaj na drugo stran, kjer je bil Aljaš Jerenko, na pravem mestu pa so bili tudi nogometaši Limbuša. Časa je vse manj, tega se Pohorci zavedajo, zato bodo zdaj tudi več stavili v napad. To kaže tudi to, poglejte, zdaj se vsi nagibajo na drugo polovico igrišča. Pameten skok Steinerja, žoga ponovno na sredini igrišča. Jerenko je tam prevrgel nogometaša Limbuša. Pa igra ponovno prekinjena. Ja, Jerenko je dobil drugi rumeni karton na današnjem srečanju in moral bo z igrišča. To je pa zdaj velik šok za NK Pohorje. Aljaš Jerenko si tega zagotovo ni želel. Kaj se je pravzaprav zgodilo? Ja, poglejte, Jerenko je onemogočil hitro izvajanje prekinitve svojim nasprotnikom, postavil nogo pred izvajalca tega prostega strela in zaradi tega si je prislužil drugi rumeni karton na srečanju ter moral zapustiti igrišče. To pa je zdaj kot voda na mlin za Marles Hiše, ki imajo na svoji strani tako rezultat kot tudi število igralcev. 10-11 je sedaj razmerje moči. Zdaj igrajo le s tremi obrambnimi igralci nogometaši Pohorja in potrebno bo malce spremeniti taktiko seveda, ali pa tudi ne, kajti morajo težiti k temu, da zadanejo. In Pohorci morajo zdaj vse staviti v napad. Sicer zaostajajo z minimalno razliko in samo če bi vsaj ena izmed priložnosti končala v mreži, bi že bilo nekoliko lažje. Zdaj pa priložnost za goste. Nova podaja v kazenski prostor. Ali je lahko to 2-0? Ne, brez zadetka. Žiga Čavnik je dobro opravil svoje delo in zdaj nima časa za vlačevanje. Tako je poslal žogo napad, ker čaka in skače Javornik. Tesno ob njem je stal tudi Nate Steiner. Pa zdaj mirijo nekako Limbušani. Vendar le žoga daleč naprej napadalca, zdaj želijo gostje izkoristiti premoč po številu igralcev. Spet nabijanje na prvi dotik, žoga pri Čavniku. Čavnik je hitro dal proti centralnemu branilcu, ki pošilja žogo na sredino igrišča. Pa Nedi Žavec ni prišel do žoge, pravčasno je stopil svoje pozicije jug in poslal žogo proti svojim soigralcem v vezni vrsti. Teče pa zadnja minuta rednega dela današnjega nogometnega obračuna, rezultat še vedno 1-0 za Limbuš, žoga pa na strani Pohorja. Popovič pošilja diagonalno proti Pajančič je izgubil žogo, vendar zaustavljen je bil nepravilno, tako da žoga pripada Pohorcem, ki se jim zdaj če dalje bolj mudi, pravkar bomo namreč stopili v sodnikov dodatek, zgolj pol minute še do konca.
do konca rednega dela. Bomo videli, kako bo podaljšal sodnik. Medtem podajo kazenski prostor, neuspešno, pri žogi pa še vedno številka 7, to je Matej Uzim, ki obrača smer. Dobro je našel sicer Javornika, žoga pa je pristala v stranskem avtu za domače. Zdaj so vse skupaj izkoristili tudi gostje, ki so izvedli oziroma izvajajo zadnjo zamenjavo. V igro prihaja številka 4, Valentin Jelenc, iz igre pa strelec današnjega doslej edinega zadetka Aleksander Nedižavec. Nedižavec je sedaj užel tudi nekaj aplauza z tribun, v igro pa številka 4, kot sem omenil, Valentin Jelenc. Zdaj so se gostujoči zavedali, da lahko s to zamenjavo pridobijo tudi nekaj časa na svojo stran. Zato ta zamenjava velja za izjemno taktično. Dobro pa je zdaj odreagiral tudi Uroš Poljanec. Poljanec bo zdaj poslal žogo v sredino igrišča, seveda pa bo prej namenil tudi nekaj zavlačevanju. Poljanec zdaj pošilja žogo napad. Da vidimo, kako se bo ta srečanje razpletlo. Smo že v sodnikovem dodatku, zadnja minuta srečanja, prekršek. Prekršek nad napadalcem Limbuša in to bo nova priložnost za goste na današnjem srečanju, ki imajo zdaj na svoji strani tako rezultat, kot tudi žogo. Da vidimo, kdo bo izvajalec tega prostega strela, to bo kar številka 4 in sicer prej le vstopil v igro Valentin Jelenc, zdaj pa mu je predana naloga izvajalca prostega strela. Jelenc je poskušal strelo, priložnost, gol! Ne, to je prepovedan položaj. Gostje so se že prehitro veselili tega zadetka, ki je bil razveljavljen zaradi prepovedanega položaja. Ja, če bi ta žoga res zatresla mrežo, potem bi bili vsi upi za morebitno izenačenje domačih razblinjeni, tako pa domači še ostajajo v igri za kakršnokoli priložnost in morda tudi izenačenje. Smo že v tretji minuti sodnikovega dodatka. A tam pa zleži sedaj igralec Marles Hiš. Poglejmo si prejšnjo priložnost. Žoga ni končala oziroma pravzaprav je končala v mreži, vendar na nedovoljen način. Tukaj se zdaj tudi hitro pobira po opozorilu sodnika nogometaš Limbuša in kmalu bomo nadaljevali srečanjem. To bo ena izmed zadnjih priložnosti za NK Pohorje in tako kot je pričakovati, jo bo nogometaš Pohorja tudi poslal v kazenski prostor, kjer se v napadu sodeluje tudi Žiga Čavnik, vratar sodeluje zdaj v napadu. Vseh 10 nogometašev je zdaj na drugi polovici NK Pohorja. Lahko bi jih bilo tudi 11, če ne bi bil izključen Aljaž Jerenko. Je pa to izvrstna priložnost za morebitno izenačenje. Strelec oziroma izvajalec prostega strela bo po vsej verjetnosti Luka Popovič. Je pa tam ob njem tudi Rihtarič in pa prav tako Ozim. Da vidimo, kdo se bo odločil za strel. Tudi Žiga Čavnik zdaj tam se preriva z obrambnimi igralci. Marles Hiš, poglejte, Žiga Čavnik. Priložnost, strelin! Kakšno vnovič, izvrstno posredovanje. Poglejte še enkrat. Uroš Poljanec je zdaj več kot odlično reagiral. In splavale po modi še ena priložnost za NK Pohorje, ki ostaja pri nič zadetkih na današnjem srečanju. Izbijanje v še en kot za NK Pohorje. To pa je zagotovo zadnjo izvajanje priložnosti, da vidimo, kako se bo končalo, ali so Pohorci sposobni izenačiti v izdihljajih tega drugega polčasa. Priložnost, izbijanje in tam se požrtvovalno zopet vrgel za žogo Uroš Poljanec. Je pa to še nov kot, že tretji kot v eni akciji za NK Pohorje. Da vidimo, če bo tokrat žoga vendar le se skotalila v mrežo. Napetost je v zraku, tudi žoga je v zraku, vendar ne. Čavnik zdaj poizkuša. Čavnik s preigravanjem v tem trenutku konec današnjega srečanja. V zadnjih nekaj minutah je bilo zelo, zelo napeto, vendar Marles Hiše so
prišle do novih 3 točk, Pohorci pa so izgubili z minimalno razliko 0-1. Izjemno napeta tekma, sploh v drugem polčasu, je poskrbela, da so navdušeni tudi navijači. Vam pa se zahvaljujem za pozornost in spremljajte tekme Štajerske nogometne lige na BKTV tudi prihodnje dni. Hvala lepa in nasvidenje. Torej še enkrat uradna tekma 21. kroga v Štajerski nogometni ligi. Nogometni klub Pohorje, nogometni klub Marlje z Hiše, 0-1. V 60 minut.